Živeli! To epizodo se bomo ukvarjali z izvornim poslanstvom oziroma vprašanjem krivih spoh. Kdo sploh so krive spohe? Česa so krivi? To smo mi, obični ljudje, redni in občasni hašišari, rekreativci in bolniki, krivi zgolj tega, da pohamo jointe, zločinci brez žrtve. Če se ga v nedeljo zvečer nagovedam do podna s pirom, vinom ali žganjem, me od mame države doleti kvečemo opozorilo Ministrstva za zdravje. Zraven me to košta 3 dni dopusta, ker sem do četrtka zastrupljen. Če pa si na ta isti nedeljski večer prvošem eno debelo žberlo letošnje domače konoplje, se bom naslednji dan zbudil lepo naspan in čil, ampak sem le en klic tečenega soseda stran, pa mi kepsi iz pantov vržejo vrata. Krive spohe, čutim njihovo prisotnost. Če bi imel otroke, je pa to zadosten razlog, da mi jih Center za socialno delo odvzame in dodeli rejniški družini, kjer starša raje kot bašeta v rizlo zlivata v kozarec. A je to prav ali? Sveto sem prepričan, da je naloga naše generacije, da te krivice popravimo. Da si pravico do svojega večernega jointa izborimo. Eden izmed takih borcev je Jaka Bitenc. 10 let nazaj je bil to največji jack na sceni. Prgonil je v parlament skupno 27,000 podpisi predlogov 3 zakonov, ki jih je spisal njegov konopljin socialni klub. To je Jaka Bitenc, konopljin socialni klub. Naš bor za legalizacijo. 27 šukov podpisal iz refilske... In kaj je bilo pol? Na obravnavo je prišlo, piši riši, celih 10 od 90 poslancev. To je pa premalo za kvorum. Premalo, da bi lahko karkoli sprejeli, tudi če bi bili vsi za stvar. Ampak saj nikot za politična volja ne obstaja. Kole je leta 2016 Violeta Tomić lepo počas na polnici pržila tedanjega ministra za zdravje Aleša Šabedra s težkimi vprašanji pred polpraznim parlamentom itak. Zato vas, spoštovani minister, sprašujem, na podlagi česa oziroma katerega uradnega dokumenta iz sklepa ste sprejeli terminologijo in razvrstitev rastline konoplje Cannabis sativa na seznam prepovedanih drog v uredbi. Prosim. Področje prepovedanih drog na mednarodni ravni urejajo konvencije Združenih narodov in sicer enotna konvencija o mamilih iz leta 1961. Uredba iz 1961, ki je niti država izvora več ne jebe in niti nima slovenskega prevoda. Čakaj, da razjasnem zdaj, zakaj zakon ni šel čez, ker posega na področje uredbe v steklini. Jaka ne bi zdravil samo ljudi s temi pripravki, ampak tudi živali. Takole je bilo, ko je njegovo psičko pičla kača. Naše Jerco je pičem odraz. Zdaj smo dali svečke, dali smo homopatska zdravila in delamo bioterapijo. Tipijo na futra s konopljenimi preparati in 3 dni kasneje Jerca šetka naokol k-nova. Šibi, Jerca! 2017 so mu zasegli sadike in pripomočke za pripravo in 2020 je na vrhovnem sodišču zmagal in dobil vse nazaj. Kakšen jeben kralj! Kakšna zmaga za vse nas! Ampak prinesli so mu nazaj razbite pripomočke, trava je pa splesnela. Vak se zadev, sine gospod. Bomo se nazaj nadzvali. Malo. Te kepsijej, ne bi jim zaupal, da mi prah na nočni umarci čuvajo. In 10 let kasneje, v letošnjem letu, je ljudstvo na posvetovalnem referendumu dodatno podprlo spremembo zakonodaje. 350 šukov ljudi je bilo za, 2-krat več kot je hašišarjev v državi. In to kljub temu, da nam nasproti stoji tale živelj. Ko pa daj karmunarija, mrhovino kadila. Narkomane, kljušarjo eno. In istega leta je Švaba pokazal pot z legalizacijo v Nemčiji. In kaj se zgodi pri nas? Dajte ti zacviram pesem našega ljudstva. Državni tožilec ni zadovoljen z odločbo Vrhovnega sodišča v Jakovem primeru in zadevo izpodbije na ustavnem sodišču. Prosim, kako to sploh zgleda? Jaz se to nekako takole predstavljam. Nisem zadovoljen, hočem da gre Jaka v zapor. Ne more Jaka zmagati, hočem da gre Jaka v zapor. Mislim, kad
Da nimamo dolga spiska enih stvari, ki bi jih lahko in bi jih morali prednostno obravnavati na sodišču. Ne, oni grejo jaka zajebavati. Našemu borcu so uničili življenje, razfukali familijo in pobrali vse, kar se je pobrati dalo. Pa ne samo njemu. V našemu parlamentu pa se še vedno pogovarja, razpreda in razpravlja, domala z istimi argumenti kot dekado nazaj. Da ni bilo že vse povedan, premakne se pa ne nič. Jeben Sueški prekop je bil vzpostavljen v takem času. Zato zdaj Jaka takole prosi za pomoč. Zdravljeni. Dobil sem klic odvetnika, ki mi je rekel, da danes me ne kliče za dobre stvari, ampak žal slabe. In sicer Ustavno sodišče je razveljavilo sodbo, s katero sem zmagal in pridobil vsa zdravila nazaj in tako naprej. Zdaj, moja naloga je, da plačam odvetnika, da napiše pritožbo na Ustavno sodišče. In v primeru, da zmagamo, kar verjamem, da bomo, bo sodba, ki je bila, ostala kot je. Zato prosim za pomoč, da lahko plačam odvetnika. Lepo vas prosim za prostovoljne prispevke, ker sam ne bom uspel. Preveč sem denarja vrgel v odvetniške storitve, od katerih smo vsi pridobili, pa tudi veliko vsi izgubili. Lepo vas prosim za pomoč. Hvala. Evo, tako to poteka. Pravica je samo poslovni model. Odvetniki se bodo dobro omastili, policija in sodstvo grabi za vrat naprej, midva, dragi sodržavljan Hašišar, bova pa zbirala zamaške in takole prispevala za našega borca. 150 čukov nas je bilo Hašišarjev po zadnjem cenzusu, danes najbrž več. To je več, kaj v Sloveniji Srbov, Bosancov in Hrvatov skupaj. Dajmo zdaj malo cvenka tja, kjer imamo goflo. Dajmo pokazati, da nismo eni sami zakajeni luzari, ki nimajo za rizle, ampak se stojimo iz ene čist normalne distribucije, kjer pa nas lahko nekaj pogreša par evrov, da pomagamo rešiti našega borca. Ker s tem rešujemo tudi sebe. Da bomo en dan lahko kupili za kadit v trpiki, ne da polet, ko zmanjka domače prejšnjega leta, letošnja se pa še suši, kupujemo nek skank na ulici, ki gori z vijoličnim plamenom. Tisti je pa res strupen. Evo Jaka, moja 100. Hvala ti za vse. Ajmo zdaj, še ostali. Dajmo. Let